ste enkratni. Ko že govorimo o tem, en analizator kemičnih vzorcev je, en daljinsko vodeni raziskovalnik je in en infrardeči spektralni prikazovalnik je. To bo moja najboljša predstavitev doslej. Komaj že čakam, da vas jutri pokažem, gospe Stevens. Danes? Kako danes? Ničesar nisem prinesla. Verjetno si pomešala dneve. Meni se to večkrat zgodi. Tako mi vsaj ni dolg čas. Brez skrbi, Olivia. Šle bomo v laboratorij, vzela opremo in takoj prišla nazaj. Super. Tako bo dovolj časa, da dokončaš predstavitev. Zares ste zlate. Velja, dobro poslušajte. Na mizi levo, če stojite s hrbtom proti zaslonu. Naprej ali nazaj? Nazaj, Ema. Mislim, prenosnik je tu, ne? Aha. Sledi prava poslastica. Ni mi treba poudarjati, da od te predstavitve veliko pričakujem. O ne! To niso roboti za šolo! Te imam samo za zabavo! Nihče jih ne sme videti, nikoli! Na vse zadnje se Olivia že vse leto ukvarja z roboti, ki jih bo predstavila na tekmovanju mladih znanstvenikov. Olivia, težko čakamo. Hvala, gospa Stevens. To je samodejni zajtrk postrežnik, ko se ti mudi. Takole vstavim kos kruha, vse drugo pa naredi vneseni program. Olivia, mislim, da se žge. Tada! Po mojem okusu. In tole je... ne... Moja visokofrekvenčna naprava za lažje učenje. Z njo se lažje učim, ker v resnici mi je samo všeč njen zvok. Tada! Zanimivo, Olivia. Nadaljuj. Nazadnje pa še moj nastavljivi žogoodbijalni kometer. Včasih celo po končanem treningu košarke rada gledam žogo, ki skače. Poglejte, hitrost je ravno prava, no. Tada! Vsi glasno zaploskajmo. Hvala za to navdušujočo predstavitev. Vidi se, da si zagnana. Težko jo bo kdo prekosil. Najprej kratek odmor, na to pa bo Andreja predstavila trdno, tekoče in plin.